Tudi tole so 25-letni rezultati dela ansambla Lojzeta Slaka in fantov z Praprotna. Okrog 40 plošč, preko 40 kaset z več kot 400 skladbami. No, v teh dneh pa se je Lojze s fanti spet podal v studio. Pripravljajo novo ploščo in novo kaseto. Zdaj le boste slišali kar dve čisto novi skladbi. Nedeljo popovdne bo lušno pri nas, narežejo mati nam šunke. Vinata bovinca dam iz kleti, pa krožni klobas iz tunke. Nedeljo popovdne bo lušno pri nas, saj slupci prihajajo v goste. Mici to našo bo za roko, prosit prišel njen pan. Nočni žen me klic budi, nekdo na lojtrci spit visi. In vidno borce dozdimo mi, da tale v kamri z našo spi. Minci kar šteje jih kar precej, rosno ni vlada več za vrmej. Raj tam da ga preteta tako, da omožil jo bo. Popovdne bo lušno pri nas, narežejo mati nam šunke. Vinata bo vinca dal iz kleti, pa krožni klobas iz tunke. Nedeljo popovdne bo lušno pri nas, saj slupci prihajajo v goste. Mici ko našo bo za roko, prosit prišel njim pan. Naša sedaj kakor luč žari, ljubega nežno lovi z očmi. Oče njegov pa se le smehlja, saj micka dosti do te ima. Pajmo šta pa je podatke zbral, da bo znanil se kot je prav. No pa na zdravje nam vlada dva, naj srečo najde ta. Je podatke zbral, da bo znanil se, ko je prav. No pa na zdravje nam vlada dva, najsrečo najde